Jaz bom tukaj izgleda, kot da sem mejnik med dvema, ampak pravzaprav sem povezovalec med obema. In veselje mi je, da je pogled enega in drugega zelo individualen, verjetno v nekaterih stvarih drugačen, v marsičem pa verjetno tudi podoben. Namreč v 2000 letih krščanskih idealov, ne, ki so nam obljubljali vrnitev Mesije, potem 1000-letno Kristusovo cesarstvo, se pravzaprav zgodijo hude stvari, take, ki govorijo o neki katastrofi skoraj v nebesih in tudi na zemlji, ali pa obratno, v katastrofi na zemlji in v nebesih, v dve svetovni vojni in kot dva velika zla. In potem seveda kasneje tudi drugo zlo, ki ga profesor Simoniti postavlja na začetek svojih vrednot kristjanov, ki so petdelni del te knjige. In seveda moram povedati, da sem jaz tukaj kristjanka, da je profesor Simoniti sicer ateist, ampak mislim, da piše o krščanstvu kot demokrat. In z tega stališča sem se sama odločila, da sem šeste vrednote krščanstva v to knjigo prispevala sama. Zaradi tega si nekako želim tudi pogovore, ki bi pač zbliževali ali pa tudi konfrontirali, vsekakor spravljali v dialog zagovornike tako krščanskih vrednot kot kritike, kajti za en demokratičen dialog in za neko oživitev religije se mi zdi, da je to skoraj nujno. Mnogi ljudje so površno sledili tej knjigi oziroma preleteli mogoče naslove in se jim je zdelo, da je to napad na krščanstvo. Jaz bi rekla nekaj povsem drugega, da sem to knjigo doživljala kot nekaj, kar bi želelo pravzaprav precej mrtvo krščanstvo obuditi. Zdaj, a je res mrtvo in koliko je mrtvo, ne mislim to, da nismo kristjani, ampak koliko ta religija izraža še upanja in hrepenenja naše duše. Vse grem lahko naprej, če se slabo sliši. Ali je to mogoče nekaj, kar je dosti bolj zvezano z neko rutino oziroma z neko tradicijo in mogoče ene žive globine človeka komaj še dotakne. Zato bom za začetek prebrala, namreč mogoče bi morala povedati, gospod Pahor je že povedal, da je profesor Simoniti diplomat, mogoče bi bilo zelo pomembno to, da povem še, da je kot mlad diplomat služboval v središču treh monoteizmov in da se je že takrat zelo veliko spraševal o tem in mislim, da so prve ideje in prvi zapiski za to knjigo nastali že pred mnogimi desetletji, kajti če človek vsak dan videva, kako vse tri monoteistične religije pravzaprav pridigajo ideale, zaradi kljub temu pa ljudje vsak dan zaradi teh idealov umirajo, se seveda vpraša, kaj je s temi vrednotami teh monoteizmov. Še posebej pa seveda krščanstva, ker izhajamo iz Slovenci iz krščanske tradicije. No, potem ga je pot peljala še po drugih diplomatskih poteh, ampak prav kmalu je prišel kot pogajalec z Vatikanom tudi v
kako bi se rekel, generalštab krščanstva in tam odblizu videval, kako se, kako stvari potekajo in kako živa je ta religija. Seveda pa, kar je verjetno v Vatikanu normalno, da vzameš pod drobnogled tiste, ki nekako ki so promotorji oziroma uradniki, izvajalci te vere. No, profesor Ucvirk bo seveda si predstavljam to stvar zagrabil še z drugega vidika, ampak jaz bom za začetek prebrala tale uvod, zato da bi mogoče tudi pokazala, da je en velik problem, verjetno tudi problem zla, ki ne vem, kako močno se ga danes ljudje zavedajo, naj si bo kristijani ali pa iz katerih koli drugih pripadniki drugih teh dveh monoteizmov. In mislim, da glede na to, da zdaj živimo v demokraciji, pod določen vprašaj padajo tudi krščanske vrednote in se lahko vprašamo, če morda krščanske vrednote lahko dajo tist temelj oziroma tisto podporo demokratičnemu življenju, ki je danes ideal pravzaprav za življenje na tem planetu. Takole pravi. To je prvi odstavek v vrednotah kristijanov 1. Svet zaradi kristijanov in klera nikoli ni bil, niti ne bo boljši. Čeprav neprestano govorijo o vrednotah, tako kot da jih drugi nimamo. Vendar dejstva, finančne malverzacije, pedofilija, pohlep, klerikalizem neusmiljeno kažejo njihove resnične vrednote. Zato razmislek o vrednotah kristijanov izhaja iz dejstev, saj le ta sočasno razkrivajo delujoče vrednote klera in naravo celotnega etičnega sistema kristijanov. Zgolj dejstva o pedofiliji kažejo, da ne gre za občasna, redka in izjemna dejanja, ampak za ponavljajoča se in naklepna kazniva dejanja, da ne gre za nek kraj, ampak za pedofilijo na vseh kontinentih. Uradne raziskave v Združenih državah Amerike, Irski, Avstraliji, Nemčiji, Avstriji kažejo, da je pedofilija sistemska praksa klera, da ne gre za nižji kler, ampak za celotno strukturo od diakona do škofa, da je pedofilijo Vatikan preganjal papirnato, ter tako spodbujal in prikrival do konca, da se pri tem sodelovali visoki kler in papeži, lokalne cerkve in tudi država, Irska na primer. Uradna poročila dokumentirajo nizkotnost oseb institucije, ki se sama noče, niti se ni sposobna spremeniti. Jaz sem razumela ta začetek kot eno srčika, kot eno srčiko tega velikega zla, ki je mogoče najbolj, še bolj kot finančne malverzacije prizadel ljudi, ki so kristjani, ne samo tiste, ki se jim je to dogajalo, ampak seveda vse, ki so o tem razmišljali, kajti vemo, da je to prestopek, ki poškoduje bitje za vse življenje in še posebej, če se spomnimo, kaj Kristus govori o tem, kaj se zgodi s tistim, ki pohujša enega teh malih, ne, to se pravi, da ni nobenega odpuščanja za tazga človeka, ampak da je bolje, da si da mlinski kamen okrog vratu in se vrže v morje. Vem, da je to malo težak začetek, ampak mogoče je to res tisto
tisto seganje v zlo, zato ker bom potem še malo povprašala enega in drugega. Za mene moram reči, kot kristijanko je bil to en zelo velik udarc. Ne rečem, da sem zaradi tega zgubila Boga, ampak res eno veliko duševno nasilje, en globok poseg, mislim, da je bil to globok poseg v dušo slehernega kristijana. Zdaj, mogoče dam gospodu Simonitiju najprej besedo kot avtorju knjige. Tako bi rekla, mislim, da tema, s katero se ukvarja v tej knjigi, absolutno zahteva več smelosti kot obzirnosti. In brez tega najbrž ne bi šlo. Zato se včasih to sliši ostro, ampak verjetno zelo nujno. Hvala lepa. Jaz vem, kam sem prišel. Tudi pristal sem na to, da pridem pred tiste, ki se razumete kot kristijani. Moja profesionalna pot je bila diplomatska pot. Jaz sem služil v Kairu. V sredini, kaj ne rečem, šiizma muslimanskega. Služil sem na Bližnem vzhodu. Videl sem, kako v vsakdanjem življenju delujejo. Kako vsakdanjem življenju delujejo religije, delujejo tako, kot delujejo dan današnji, kjer se ljudje umirajo vsak dan, vsi, večina njih z omenjanjem svojega Boga. Potem sem služil tudi v Vatikanu, torej v slovenski diplomaciji, bil sem najprej slovanski diplomat, potem sem bil slovenski diplomat. Videl sem tudi, kako funkcionira tista diplomacija in kako poteka, kaj bi rekel, vsakodnevno življenje. Ko je po letu 1990 nastal novi mednarodni red, novi mednarodni red pomeni, da takrat države nastajajo in umirajo. To se je zgodilo 4-krat ali 5-krat v 20. stoletju, v začetku prve vojne, na koncu prve svetovne vojne, začetku druge vojne, leta 45 in po letu 90. In takrat sem bil jaz tudi v Vatikanu in sem odblizu spremljal tisto, čemu bi se reklo nova geopolitika Vatikana. Zanimalo me profesionalno, pa tudi kulturološko, kako bo slovanski papež začrtil svojo novo geopolitiko. In jo je začrtil tako, da je rekel, da je prostor za novo evangelizacijo, prostor Srednje Evrope, to je tistega dela sveta, ki je bil najbolj zmaltretiran v času komunističnega režima. In istočasno se je začelo govoriti kot del politike, pa tudi doktrine o krščanskih vrednotah. In sicer na način, da bomo morali zaživeti skladno s krščanskimi vrednotami in perspektivo Evrope oblikovati po krščanskih vrednotah. Kot sami veste, istočasno potekel tudi en drug pomemben proces, ki se ni končal z osvojitvijo ustave, ki je zavrnila krščanske vrednote v svoji preambuli, ampak se je odločila za nekaj drugega, pač da krščanske vrednote ne morejo biti del neke nove Evrope. Zakaj je tako, jaz lahko pojasnim tudi kasneje. To je tema, ki bo še večno stvar razgovorov. Ampak ko se je začelo sistematično govoriti o vrednotah, in sicer tako, kot sem jaz tukaj napisal, vrednote imajo kristijani, drugih pa nimamo. Ne? Sem jaz začel odblizu gledati, kakšne so te vrednote. Ne? In dva procesa sta po letu 90 potekala, ki sta pomembna geopolitična procesa. Eden je bil proces, ki bi se reklo proces nove evangelizacije, novo nastajajoče Evrope, Evrope demokratskega življenja, novega zahodnega sveta. In istočasno, ko je šel Vatikan za svojo novo geopolitiko, nove evangelizacije, je začel potekati proces razkrivanja
stvari v sami katoliški cerkvi. Ta proces razkrivanja resničnih, rečem, vrednot ljudi, ki so vodili kurialni kler, katedralni kler, pa tudi lokalni kler, ta proces je razkrival fakte, ki so v bistvu, kaj ne rečem, grozni. Ne? Zdaj, to, kar je potrebno razumeti, je dvojnost tega procesa. In potreba se je vprašati, kakšen je interes tistih, ki so sistematično razkrivali, kako v resnici deluje katoliška cerkev. In to ne samo na Irskem, v Španiji, v Italiji ali v Sloveniji, ampak po čisto vseh kontinentih sveta. In prihajalo se je ven z podatki in ti pri podatki dejstva prihajajo sistematično ven, ni tisti, ki so se odločili za to, to se morate vprašati tudi vi, kristijani, kdo je se odločil za kaj takega, jaz imam o tem eno predstavo in mislim, da je to osebno zelo, zelo dobro, da se to dogaja, ne? Sistematično razkrivanje konkretnega ravnanja. Jaz mislim, da je prišlo potem do enega, kaj ne rečem, do precej mučnih zadev, katerih priča smo vsak dan. Ne na zadnje stvari grejo, ne smem reči deleč, ampak stvari so tako pomembne, ne, da zadnjo nagrado Oskarja za film je dobil film Spotlight, ki pripoveduje, to je film, ki pripoveduje o ekipi novinarjev v bostonski nadškofiji, ki začnejo pro domo sua iz svoje lastne energije ven. Dobili so sugestijo vsekakor, ne, začnejo gledati, kakšno je resnično življenje v tej nadškofiji. In so ugotovili, po enem, dveh letih ustrajnega dela, samo na področju spolne izrojenosti so ugotovili 1000 posiljenih otrok. Zdaj, ta obrazec, 1000 posiljenih otrok, 500-600 v Avstraliji, na Irskem na stotine, pri nas ne vem koliko in tako naprej in tako naprej, ta obrazec je postal univerzalni obrazec. Slovanski papež, kot sami veste, je, se mi zdi, izdal nekaj, kar čemu se reče motu proprio, jaz ne vem, kako bi se to po slovensko reklo, nekaj, kar izdaš iz lastnega nagiba kot poglavar cerkve, v katerem je zagrozil tistim, ki bodo prijavljali ljudi z ekskomunikacijo in tako naprej. Skratka, ta proces je neizogibno potekal, ta proces še vedno teče, jaz mislim, da je to zelo dobro, da poteka ta proces, ker kot ne kristijan, kot človek, ki sem, pač nisem imel te vzgoje, mislim, da dokler ni miru med religijami, tok časa ne bo miru med. Tok časa ne bo miru na svetu. Če ne bo prišlo do neke notranje prenove krščanskih cerkva v Evropi, ne bomo imeli dobre Evrope. Če Slovenci ne bomo imeli drugačno cerkvo, jaz mislim, da ne bomo imeli tudi dobro perspektivo. To je bil eden razlog, zakaj sem se lotil teme, ki v bistvu ni moja. Mene zanima politična dimenzija monoteizma. To me zanima. Ne? In tisto moja mnenje, ki ga bom kasneje lahko tudi bolj precizno povedal, je, da mene zanimajo ideje, kako potujejo skozi čas, ne menjajo morda imena, njihovo bistvo pa ostane isto. To je eno veliko vprašanje, ali lahko idejo enega, enosti organiziramo tako v občestvu ljudi, da ne bi uporabljala nasilje. Moje mnenje je, da ne. Gospa na desni je znana slovenska pesnica, ki je tudi kristijanka, in sem jo vprašal, ali je 5 esejev na temo vrednot kristijanov žalijo kristijane, ali so žaljivi, ali, kako bi rekel, ali so nesramni do ljudi, in ona je prebrala in je rekla, da meni, da ne, in sem jo prosil, ne napiše pač en svoj pogled na stvar. A ne? Zakaj to pripovedujem? Zaradi tega pripovedujem, ker brez normalnega krščanskega sveta ne bo tudi normalne Evrope. Ne? Toliko prosim na začetku o tem. Profesor Ucvirk, najprej hvala lepa, da ste se odločili za sodelovanje, za pogovor in da ste v zelo kratkem času, predvsem nenapovedano, šli skozi to knjigo, jo prebrali
in seveda si tudi ustvarjali svoje mnenje in svoje stališče do tega pisanja. Recimo, da vas vprašam za začetek, kaj je tisto središčno, kar vam je največkrat prišlo na misel, ko ste brali to knjigo, ali pa potem, ko ste jo prebrali in ste razmišljali o tej knjigi? Dobro večer vsem skupaj. Hvala za povabilo. Čestitam tudi za to knjigo. Sam bi se jih tudi pisal. Vem, da je to otrok in je potem ob njenem rojstvu posebno veselje. Zdaj pa ta knjiga seveda že živi svoje življenje. Prišla je med nas in se sooča z krutim svetom, kjer ji vsi ne bodo recimo kimali in pozdravljali, bodo videli marsikaj nenavadnega pa nesprejemljivega. Jaz sem sam imel precej časa težavo, ker sem poskušal izluščiti pozitivno jedro, ne, sem si rekel, dam plebe proč, najdimo ga. In prva stvar, ki me je nekje obodrila, razveselila, je bilo, ko sem naletel na strani 201 na misel, razprava med enako mislečimi je namreč nesmisel. In sem si rekel, no, pa se bomo še lahko pogovarjali, če avtori menijo, da ne rabijo somišljenikov, ampak nekoga, ki drugače gleda na stvar. In bi rekel, mi je že malo odleglo, a ne, kako bo zadeva zgledala in tekla. Potem druga stvar, kar malo naprej, je bilo pa to, navadne ljudi zanima resnica o dejstvih. Zato, ker navadnemu razumu omogočajo razumevanje tega, kaj iz česa nastane in kako je res bilo. To pomeni, da so dejstva po svoji naravi varnejša pred interpretacijami poklicnega klera. Zato sem si rekel, seveda bom tudi jaz se obešal na dejstva. To so bile nekako stvari, ki so mi počas odprle pot v to knjigo, v njeno razumevanje, kritično razumevanje. Od samega začetka mi je pa hodilo na misel, tukaj je Deus vol, ne, Bog hoče. Mene pa prihaja ves čas na misel iz Ozeja, tista misel, ki jo izreče Bog, quia misericordiam volui, et non sacrificium. Da, usmiljene hoče mi ne glavne daritve, spoznanje Boga bolj kakor žgavne daritve. Ker knjiga pokaže, da Bog hoče žgavne daritve in klavne daritve, ne, ena velika klavnica noter po svoje. In sem si rekel, zanimivo, ne, avtor je izbral en odlomek iz pete Mojzesove knjige, kjer da Mojzes pobiti določeno število ljudi, ki so častili zlato tele. In sem si rekel, recimo, zakaj pa avtor ni vzel Ozeja? Ne? Kakšna so razlogi za izbiro? Toliko bolj, ker potem zopet najdemo v evangelijih pri Mateju, pojdite in se poučite, kaj pomenijo besede, usmiljena hoče mi ne žrtve, nisem namreč prišel klicati pravičnih, ampak grešnike. To so bile take reminiscence, ne, ki so mi prihajale in še en odlomek bom prebral, ne, ki sem se ga takoj še privzel, to je starozavestni prerok, pravi, Bog pravi, pritegoval sem jih človeškimi vezmi, z vrvicami ljubezni, bil sem jim kako tisti, ki vzdigujejo otroka klicu, počasi sem mu dajal jesti. Moje srce se obrača v meni, moje sočutje prekipeva. Ne bom storil po svoji srditi jezik, ne bom zvrnil Efraima v pogubo, kajti Bog sem in ne človek. No, to je, bi rekel,
koliko so se malo misli nabirale in oblikovale. Potem pa seveda temeljna misel, ki me je nekako zmotila, je ponavljanje. Sem si začel potem zapisovati, koliko krat se kaka misel ponovi ali pa trditev. Razumem, so eseji in potem vsaka esej je nastal v svojem času, ampak se stvari potem pač ponavljajo. Ni nekaj novega, ampak tako nekako ko vržeš kamen v vodo, nastajajo tile valovi, približno se to vrti. No in tukaj, ko je gospa citirala, prebrala in ta ključni odlomek, sem si je zapisal dejstva. Pozitivnega ni nič, negativno je vse. To je vtis, ki ga dobiš v knjigi. Razen, mora reči, rešena sta Mati Terezija in Peter Opeka. V enem eseju je pa o njiju nekaj pozitivnega. Zdaj, seveda, težko se človek reče tako, da bo črno-belo držal. Mogoče je to bolj za izziv. Skoraj težko verjamem, da bi se to dalo v tem smislu tako dokazati. Poleg tega nekih dejstev ni, ne? Razen to, kar je že bilo povedano, finančne malverzacije, pedofilija, pohlep, klerikalizem. Ampak verjetno bi se dalo pokazati ja, na teh in teh in teh primerih. Tudi Mariborsko šupija, tudi dobro, Irska je bila omenjena, Boston je bil omenjen, ja. Ampak postaviti v neko kontrastno sliko, koliko odstotkov teh in onih dejanj. Naprimer, sem omenil gospodu Sergiju, kelnska nadškofija obrača velikanske vsote denarja, ne? In od vojne sem do danes tam ni bilo nobenega finančnega škandala. Res pa je, a ne, da je Vatikan skoraj da vsako leto v nekih rdečih številkah. Meni, da ne vsako leto, je pa, kar pomeni, da en management je dober, en je pa očitno dokaj šibek ali pa slab. Zdaj, Nemci se očitno držijo notranjih internih pravil in država točno to nadzoruje, tako da do tega ne pride. Drugače je pa verjetno tukaj le bilo v Vatikanu in to poskušajo pač sanirati. Vidite, da tako ne gre. Hočem reči, pokazati vedno obe plati. Potem v zvezi z tu je bila omenjena samo katoliška cerkev. Jaz bi tako rekel, tukaj le imam enega avtorja, ki je sam ateist, Regis Debre, bil je tudi kolega od Che Guevare, potem pa se je vrnil v Francijo, bil nekako socialist, pomiloščen, velik prijatelj Mitterranda in se potem vrgel v študij religije. Tole je ena njegovih knjig, Sveti ogen. No in on v tej knjigi pokaže, pravi od Capax Dei do Capax Belli je kontinuiteta. Od tega, da je človek sposoben Boga in da je sposoben vojne, je kontinuiteta. Se pravi, da iz tega ven ljudje ne pridemo. In pravi, če pravijo ateisti in agnostiki, da se njih to ne tiče, da niso nasilni, pravi je dost, da pogledate 20. stoletje, tu pa se našteva, pravi, nihče temu ne uide. Enako Ana Arendt, a ne? Pravi, mi ne moramo živeti brez moči. Problem pa je, da mi moč tudi obrnemo ali proti sebi, ali proti drugim.
Zdaj je vprašanje, kako moč regulira, da se ne sprevrže v nasilje. In na več mislicev se tu upiram, naj omenim sam Girardja, omenim avtorje, ki jih vi omenjate, no niste Debreja, ampak druge pa. Ok, in poglejte, religije se pojmujejo kot človekov način obvladovanja nasilja. Kanalizacija nasilja za življenje. In če boste pogledali, antropološko gledano, najbolj navadne plemenske religije s takimi in drugačnimi daritvami, tudi človeškimi, so zato, da bi življenju dali moč. Moja izkušnja na Salomonovih otokih, na nekaterih otokih, na Mlajti na primer, pleme Kojo, so prenehali z ljudožerstvom po drugi svetovni vojni. Sva se pelala s domačim duhovnikom in jaz vidim, tam pri, doma pokopljajo mrtve zraven koče. Zaradi tega, ker mrtvi živijo za živimi. No, in zdaj, da jih ciklon ne odnese, šparajo, si sposodijo, da kupijo žakelj cementa. In starega ata lepo zabetonirajo, da ostane pri hiši, ko pride ciklon, da ga ne odnese. Ker če bi ga odnesel, ne poskrbijo za njega, se bo maščeval. In enkrat se peljamo mim rdeči grobovi, trije. Se rekel, zakaj pa to? Kaj pa to pomeni? Ah, je rekel, veš, župnik je domačin, Salamonc, in ne pusti, da bi prašiča klal ali pa kuro na grobu. Mrtvi pa ne morejo živeti, če ne dobijo krvi. Prav sam narod je pameten, so pa barvo kupili, pa rdeč prebarvali tist beton, blok, in tako bojo stari živeli naprej in bojo še naprej ščitili svoj klan, svojo razširjeno družino. No, hočem to reči, od plemenske religije je en način kanaliziranja nasilja za to, da bi imeli življenje. In če gremo do krščanstva, priče sem, da bi imeli življenje in ga imeli v izobilju. In ta ideja je v vseh religijah. Zdaj pa nastane en problem. In po mojem problem ni monoteizem, en bog, ampak problem je v tem, da ni religije, ki ne bi imela enega družbenega nosilca, ene skupnosti. Vsaka skupnost je pa omejena. Ideja je lahko univerzalna, skupnost je omejena. In če hoče skupnost preživeti, mora dihati, se odpirati, zapirati. Kar tudi pomeni, mora sprejemati in se mora braniti. A ne? In včasih se pač pokaže, da je potrebno, ljudje razume tako, da je za preživetje skupnosti potrebno nasilje. A zdaj to upravičeno ali ne, ne, to se da potem vse naprej pogovarjati. Sam hočem povedati to, da je nasilje splošen človeški pojav, ni vezan na nobeno skupnost in tudi ne na nobeno religijo. Ker je ves čas tudi rečeno, to zdaj vržem bolj kot kost za glodenje naprej. Tukaj imam dr. Janko Kos, ki poznate, akademik, je v delu zapisal tole. Zadnjič me je zelo presenetila, hkrati pa se mi je zdela zelo razumljiva izjava Slavoja Žižka, to je filozof, da so človekove pravice utemeljene predvsem in samo v krščanstvu. Da torej nobena druga civilizacija ali religija ne bi mogla dati podlage za človekove pravice, ne hinduizem, ne muslimanstvo, ne budizem. Dejansko so vse analize, ki so bile izvedene, pokazale, da človekove pravice razglašene v razsvetljenstvu v Ameriki in kasneje z začetkom francoske revolucije v Evropi, svojimi temelji segajo predvsem in samo v krščanstvo. Ena od idej v knjigi, ki jo danes obravnavamo, je tudi ta, da seveda krščanstvo nima nič z človekovimi
pravicami. Mogoče bi toliko zdaj za začetek. Vsekakor je pa knjiga, moram reči, me pošteno izzvala in kasneje bi potem prišel na problematiko, kako jaz vidim nedvomno, večje, ko je drevo, večje je senca. In tukaj so popisane sence in bi jaz rad potem kasneje pokazal, zakaj, kako jaz razumem, zakaj do tega prihaja. Hvala lepa. A lahko jaz sam repliciram? Ja, kar. Ker ste rekli, da boste ponudili eno kost za nadaljno razpravo. Glede ideje o odstotkih, s katero ste rekli, ne, jaz sem na strani, moram reči, vašega papeža 100%, ne, on pravi, da je toleranca nula v zadevah velikih svinjarij in pedofilija je po moje ena najhujših svinjarij. Ne, jaz sem tukaj 100% na njegovi strani. Ne, kaj je ta papež takoj naredil? Prvo, kot veste, je odstavil direktorja banke, ki se imenuje neki zapleten naslov, ima instituto per, ne vem kako, kako? Per le opere pie in per le opere della de religione, ne? Razumete, ne? En tak nadut naslov za eno banko, ki se je ukvarja, ukvarjala pretežno z mafijskim pranjem denarja, kar je naredil ta papež, je takoj odstavil vodstvo tega inštituta. Hvala Bogu, da je to naredil. Jaz mu, moram reči, samo čestitam. Kot veste, je ta papež odstavil preštevilne škofe, med njimi tudi 4 slovenske škofe, ne, ki so se obnašali doma kot knezoškofi, da smo si najasni. Jaz nimam nič proti. Ne. Jaz menim, da cerkev nima sposobnosti, da bi se sama, brez zunanjega pritiska, spremenila v neko institucijo, za katero bi Slovenci menili, da je opora mnogim v našem življenju. Ne? Ta papež, kako bi rekel, je do tega, moram reči, neusmiljen. In je rekel, da je toleranca že nula. Da je, ne? Ta, ne smemo iti z odstotki in reči, med tožilci je toliko in toliko procentualno, med zdravniki je toliko in toliko. Ne, so določeni poklici, kjer ne sme biti nihče. Tukaj, nočem reči neusmiljen, ampak tukaj ni prostora za take stvari, za katere pravi evangelij v enem momentu, ne, kamne za vrat je za vas, ta papež tako strog. Tukaj moram reči, da sem popolnoma na njegovi strani. Zahodna tradicija je po mojem mnenju rezultanta dveh med seboj nekompatibilnih tradicij. Dveh. Eno je judovsko-krščanska tradicija, te, ki pripadate vi in kateri se zdaj menimo, in druga je grško-rimska tradicija. Ta grško-rimska tradicija je tista, ki nam je dala današnjo svobodo. V italijanski ustavi, ki je zelo dobra ustava, v zahodnih ustavah, v slovenski ustavi, v ustavah Evropske unije, ki žal še ni sprejeta, je zahodna svoboda definirana s pojmi, ki niti eden ne izvira iz judovsko-krščanske tradicije. Te pojmi so demokratija, te pojmi so republika, te pojmi so libertas, te pojmi so izegorija, izonomija, izozefos polis in tako naprej in tako naprej. Ne? Rad bi povedal, da je zahodna civilizacija usporedno živeli dve različni tradiciji, ki nikoli med seboj nikoli ni prišlo do amalgamacije, do sinteze, nikoli ni prišlo do nekega sinkretizma teh dveh različnih tradicij. Trenutno imamo srečo, posebno mi Slovenci, mi živimo prvič v sistemu, ki se imenuje demokracija, prvič imamo priložnost, da si uredimo življenja, jaz upam, da bo trajala še 40, 50, 60 let, da bomo demokracijo sprejeli kot edini ali prevladujoči način življenja. Ne? Zdaj, kar se tiče človekovih pravic in od kje so te človekove pravice, ki so ugrajene v zahodne ustave? Moje mnenje je, da niti ena od teh človekovih pravic ne izvira iz
judovsko-krščanske tradicije. Jaz znam to, če je potrebno, tudi utemeljiti s hierarhijo dekaloga, ki pravi imej enega Boga in ne reži si podob drugega Boga. Zaradi tega sem se jaz tudi lotil problema vrednot. Krščansko-judovski sistem pozna nekaj, kar sekularizem ne pozna. Pozna etični obrat. To pomeni, ne kradi, ne laži, ne goljufaj, ampak ne, če je to v korist tvojega Boga. Kadar ti Bog reče, pobi častilce zlatega teleta, pobi vse kanance, naredi to uno tretje, ne? Deus vult, pravi eden od norih papežev leta 1995. leta, požene križarske vojske na bližnji vzhod in pridejo prvič te vojske, po mojem mnenju, po 4 letih v Jeruzalem. Rezultat je bil izjemen masaker. Ampak to je leto, to je stoletje, ne? Ko papež pošilja krščanske vojske na Jutrovo in te dva, ki sta ravno kar umrla v Brislu, te dva mlada fanta, stara 25-26 let, sta zapustila sporočilo in pravita, ne, ne, to je maščevanje za vaše ravnanje in direktno omenjata tudi križarske vojske. Rad bi vam nekaj povedal, ne, da se umira z Bogom na ustih. Neka bistvena razlika je v naši tradiciji. Ena je tradicija religioznega nasilja, drugo je pa tradicija, ki je nasilje, pa ni religiozno utemeljeno. Grki, Rimljani so osvajali, bili nasilni, iz čiste želje pomoči, a ne? Iz čiste želje pomoči. Krščanstvo, judovstvo, islam osvaja v imenu svojih bogov in utemeljuje svoje nasilje v imenu Boga. Za mene, ki nisem teolog, mene zanima politična dimenzija tega. Jaz sem videl, kako se na Bližnjem vzhodu, v Kairu, v Bejrutu, v Libanonu, kako se umira vsak dan in vidim, kako ta stvar prihaja tudi k nam. Ne? Me je zanimala ta dimenzija. In tega nasilja grško-rimska tradicija ne pozna, abrahamskega nasilja, ne? Kako se pa začne to nasilje? Jaz, grozno se začne. Pojdi v deželo, ne vem, kako vi boste povedal Marija, in ubi svojega sina, da boš dokazal svojo zvestobo, ne? To zahteva od tebe, ne? Zdaj, mi vemo, kako so komunisti ravnali in preizkušali zvestobo. Vedno na isti način, ne? Naredi nasilje nad svojim, pa ti bomo verjeli, ne? Razumete, ne? Zdaj, to je abrahamsko nasilje. Tako se to nasilje začne. In to nasilje, prej je menil profesor, torej, doktor Ocvirk, ne? Nasilje v Mojzesovo nasilje, ne? Ja, s čim pa je utemeljeno? Ne vem, koliko časa je bil Mojzes gor, 2-3 tedne, koliko časa, ne? In pride dol in je bilo dovolj, ne? Da tiste, ki ne, prvo sporočilo novega Boga je bilo, tiste, ki mi ne poslušate, boste plačali življenjem. Ne? Deus vult je formula papeža iz leta 1095. Ne? Križarske vojne, da smo se najasnili, se kasneje sprevržejo v en vojno dobičkarstvo, nič drugega. Ne? En biznis je bil, en velik biznis, ne? Razumete, nič drugega. Ne? On hoče, njega briga tudi, nekaj desetletij pred tem pride do 1054, se mi vidi, da je skizma, ne? Tam dolj se postavi crkvu, ki pravi ne Rimu, ne? In ta papež, jaz se da tega ne mogu dovoljiti. In je mislil si, vsekakor bomo poskušali stvar urediti tako, ne? Da bomo zavladali tudi tistemu delu sveta. Rad bi povedal, bistvena razlika je med religiozno utemeljenim nasiljem in nasiljem, ki je utemeljeno iz čiste volje do moči. In to je tisto, česar se jaz bojim. Zakaj se pa bojim? Jaz mislim, da je rezultat krščanskega klerikalizma Evrope
so monizmi, ki so nastali v 20. stoletju. Ti monizmi so vsi nastali v Evropi, en se imenuje komunizem, drug se imenuje fašizem in tretji se imenuje nacizem. Eden je obvladal romansko prebivalstvo, drug je obvladal germansko in tretji je obvladal kasneje tudi žal slovansko prebivalstvo. Ne? Ampak vsi se rodijo tukaj in njihova logika glede uporabe nasilja, metode utemeljevanja je popolnoma enako, kot jo najdemo v pri monoteističnem nasilju. Če se bi poglobili v islamsko nasilje, je mutatis mutandis popolnoma identično. Ne? Sekularnost je tisti del evropske politike, ki je sprožil dva pomembna procesa. Eden je bil emancipacija in drugi je bil avtonomnost. S tem mislim tudi avtonomnost, emancipacija cerkve in avtonomija cerkve. Avtonomnost pomeni biti sam sebi, postavljati zakone in emancipiran biti, oblikovati svoj jaz in svoje delovanje iz samega sebe ven. Ampak kaj na meni to pove? Meni to pove nič drugega, kot so to. Mene zanima emancipacija, sekularnost z emancipacijo in avtonomijo mi pove, kdo je tisti prvi, ki je odgovoren. V Sloveniji se poskušamo iti demokracijo 25 let. Moje mnenje je, da ukolikor bomo ostali sami, brez Evrope, mi demokracije ne bomo zmogli. To je moje mnenje, jaz upam, da nimam prav, želel bi, da nimam prav. In zato, zaradi takih mladih, kot so tamle ljudje, ne razumete, molim, če tudi ne znam, čeprav tudi mi ateisti molimo, tudi na svoj način, ne, da bi Evropska unija še trajala, da bi se utrdila demokracija kot način življenja, ki pa jaz mislim, da nima zveze z judovsko in krščansko tradicijo. To je zaenkrat. Hvala. Mogoče ste lahko jaz tudi kar še nadaljeval, če dovolite. Kar. Ja. Lejte, ko sem omenil pri vseh teh zadevah nek presenčnih plateh neke procente, sem rekel pa neke kontraste, primerjave, no, sem imel preprosto tole v mislih. Nobenega od teh problemov. Korupcija je povsod po svetu. Pedofilija je v vseh slojih, v vseh področjih. Jo ne bote omejili in ne vem, kaj še imamo tukaj. Vsega tega ne bomo omejili, če bomo kazali samo na enega. Jasno, da je dobro posrediti, ta je tudi. Nekje je treba začeti, nekje je treba stopiti na prste. Prav, da zato, ker govorimo kristijani o moralnosti, da se najprej pri nas začne to. Popolnoma se strinjam. In da je toleranca ničelna. Ampak, če bomo rekli, to se dogaja med kristijani, ne pa drugod, nismo ničesa rešili, ker vemo, da naprimer ravno pedofilija je v družinskem krogu, razširjene družine, najbolj doma. No, druga stvar, glede res publike, glede demokracije, tukaj pač gre za nek anahronizem, se pravi, da to, kar danes imamo, zaradi sozvočja besed, predstavljamo v davno preteklost. Grki niso bili čisto demokrati, bila je to sužnjelastniška družba, brez večine prebivalstva, brez vsakih pravic, ravno tako ženske brez pravic. Potem pač lastniki so se lahko dobili in pogovorili. Res publika, tudi vemo, kako je približno funkcionirala in da razen imen tukaj vsebinskih primerjav ne more biti. Vsaj tak pravijo teoretiki, ki jih jaz prebiram, od Castoriadisa, Leforia in Morena. No, kar se pa tiče
abrahamskega nasilja. Je pa tukaj eno vprašanje, kako mi obravnavamo te tekste. V tej knjigi Deus vult, a ne, je tipično fundamentalistični pristop, se pravi, ne postavimo zadeve ne v kontekst samega svetega pisma ali Korana, ne postavimo niti v kontekst zgodovinski in ne postavimo v neko tradicijo, ki te zadeve ves čas interpretira in reinterpretira. Poglejte, Sveto pismo je knjiga, ki je nastajala stoletja. Dobro, zdaj, do zdaj le nekako je veljalo, da je nastala za časa babilonskega pregnanstva, se pravi rečemo peto, mogoče še šesto stoletje pred Kristusom, da se je to začelo. Zdaj, novejše teorije kažejo, da ali pa odkritje arheološka, da je verjetno bilo že prej se začel pisati. Vsekakor, Mojzesove knjige in Mojzesova postava je bila potem reinterpretirana in sicer preroki so to reinterpretirali in so to plemensko religijo, ki je tudi bila, ni bila monoteistična, ampak bila monolatristična, kar pomeni, da so častili enega svojega boga. Druga ljudstva so imeli pa druge bogove. Ko so se pa znašli v izgnanstvu, niso imeli več svoje države. Nevarnost asimilacije je bila. Takrat so pa rekli, sej naš bog Jahve je posob. Takrat nastane ideja boga stvarnika. In se na novo vsa zadeva z razumevanje Mojzesove postave na novo interpretira. In seveda tam ni bilo nobene možnosti več se iti kakšnega nasilja, to je bilo eno malo ljudstvo, bi rekel, ko je spet prijelo za meč potem, ko so se oprli helenizaciji, se pravi makabejski bratje v drugem stoletju pred Kristusom. No, potem pa imate eno reinterpretacijo tega, iz katere nastane krščanstvo. In ta reinterpretacija se pa lahko povzame, vsa postava in vsi preroki so v zapovedi ljubezni do bližnjega, do Boga in do bližnjega kako samega sebe. Nikjer ni rečeno in razumljeno to, kar pravite, ne, to bi bilo treba zelo natančno pogledati, pri katerim avtorju je, da Bog ukazuje recimo laž. Da Bog ukazuje krajo. Tega ne verjamem, da je pri krščanskih avtorjih, verjamem pa sledeče. In to je pa vedno nevarnost vsake religije, vsake skupine in se pri narodih to še bolj pokazalo, kot pri religijah. Namreč, vedno je ta razpetost med plemensko pripadnostjo in pripadnostjo človeštvu, univerzalno pripadnostjo. In tako, če postavljamo na prvo mesto plemensko pripadnost, recimo pa v tem primeru rečemo pripadnost katoliški cerkvi, da nam je to bolj pomembno kot poštenje na splošno, da rečemo, bom pač prekril. Potem smo mi se s tem oddaljili od krščanskega duha. In se tega zavedamo in se bojo vedno našli v tej skupnosti ljudje, ki bojo rekli, čakajte malo, tole pa ni v skladu z evangelijem. In vsa kritika cerkve skozi 2000 let je ravno kritika njenega, bom tak rekel, plemenske skušnjave. Da poskrbimo za svoje, da poskrbimo za naše, da se ne menimo za to, ali pa da v tem primeru prezremo, da sodimo v človeštvo, v človeški rod.
Ne? Tu pa je problem, tu pa je težava. Sam to pa ni, ponavljam, težava samo katoliške cerkve, to je težava čisto vsake skupine. Pa tudi vsakega kluba, če hočete, in vsake družine. Kako prerasti pripadnost in postaviti na prvo mesto človeštvo. Tu bo pa vedno ostala napetost, bi jaz rekel. Ja. A smem sam eno lahko. Vprašanje? Lahko. To bi vas vprašala profesor Cvera. Profesor, dejte mi tiske. Ko ste se čist dehidriral. Kozarec. A ja, ki dehidriral. Lede, vsak, ki vsaj mečken ve neke stvari o krščanstvu, ne, bo sigurno vedel to, kar je najbolj znano. To pomeni Kristusovo vodilo, da je to ljubezen. Ne. Zdaj pa mene zanima, dajte mi vi povedati, koliko so ljudje, ki stopijo v ta poklic, to se pravi, ko pridejo v semenišče, koliko so te ljudje izobraženi in pripravljeni na to, da je to prva stvar. Jaz mislim, da je ta izobrazba klerikov popolnoma neustrezna. Da je to eno, da je to eno racionalistično, znanstveno tekmovanje, kdor bo več prebral, tako kot kar posod v znanosti, reference, nastopi, sicer se to verjetno drugače šteje, kot kar se šteje v znanosti, ampak v bistvu gre za isti princip. Tukaj, ni nagrajen in ni pohvaljen tisti, ki ima najbolj živega Boga v sebi. Ta je pravzaprav izobčen. Sve, ko prej izobčen ali pa kaznovan, še smiran, tako je Cankar rekel, kaj gor v hrib, nekam delati stran, da se bo mučil z malo denarja. Vse veste, kako se to kadrira tudi v vaših krogih. Ne? In mene je pač vedno, jaz sem si rekla, jaz sem si predstavljala, kako Kristus pride in podere vse tiste stojnice v zgolobi in z vsem so tisto branjarijo, ne? Ampak zdaj je branjarija prišla legitimno v svet, kamor sploh ne spada. In mi vsi vemo, da se dvema ne da služiti. In tukaj jaz razumem, da je pač bila norost velika, da za 14 dni odnese pete in potem oni že začnejo plesati okrog zlatega teleta in pozabijo na vse ostalo. Ne, ta bes nad tem, nad tem, da se spet spustijo v materijo, če so vendarle vse žrtvovali za to, da bojo šli v svobodo, v svoj duhovni svet. In da jih je Bog, tam jim je morje razmaknul, vse to jim je naredil in oni v 14 dnevih to pozabijo. In to se mi zdi, da je tista stvar. A so zdaj svečeniki tisti, ki so toliko poglobljeni, ki so toliko individuirani, vse veste, kako je to. To je tako, kakor, mislim, zdaj, če bi zelo karikirano rekla, ne, težko je kleptoman blagajničar. Pa ni nič kriv, sej to je njegova bolezen. Ga ne obsojam, ampak to je v njem. To se pravi zdaj antropološko, ne moramo tega razlagati. Poleg tega, da se v krščanstvu pravzaprav sploh nihče več ne ukvarja s tem, da bi ugotovil, koliko je v njemu zla. Ker pri nas je zelo hitro vse odpuščeno. Recimo, vse veste, tudi prej ste govorila o tem krst v imenu cerkve, ne? Seveda, če so v indijanskih krogih je malo vse tisto zlato na kile, ne, so to merno je malo za katoliške vladarje in seveda, ker so to je malo za katoliške vladarje, so jim
duhovniki tega katoliškega sveta, ki so prinesli te zlate krogle, da so spet v zlatih kroglah, dali odvezo za vse, kar so naredili, so dali odvezo. Seveda, jaz se vprašam, kakšno moč pa ima ta duhovnik, da je dal odvezo. Seveda jo ni dal, kar mu jo Bog ni dal. To je bilo, to so bile pomokane tačke, vse veste, ne? Kako zličkam pomokajo tačke, ne? Mislim, volk pomoka tačke, zato da igra kozlička, ne? Ampak to ni to. Mislim, religija se dogaja v duši, ali se pa ne dogaja. Vse to, kar se zuni, tako kot ste vi napisali enkrat, oziroma mislim, da ste rekli, ne? Vsa ta preoblačenja, te kikle gor in dol in sem in tja, to ni religija. To ni religija. In moram povedati še eno stvar, ne? Ker se je prej profesor Simoniti skliceval na zdajšnjega papeža in ko je ta papež nastopil, je on rekel, dokler ta papež je, sem jaz kristjan. In zato sem jaz potem rekla, ne samo dokler je ta papež, ker ti tako ali tako Boga imaš v sebi, tako kot ga ima vsak človek v sebi. Ampak dejstvo je, da je to začel pisati še prej, preden je začel Frančišek v svojih homilijah pravzaprav govoriti isto. In to, jaz sem bila tukaj navdušena nad tem, da lahko en človek, ki nima pravzaprav nič uvid iste stvari, ki se dogajajo v krščanstvu. In jaz mislim, da je krščanstvo zaradi teh antropoloških lastnosti, ki jih pač slišim, ne, da so v vsakem človeku, da zaradi teh antropoloških lastnosti je krščanstvo počas umiralo. In ni več živa religija, ker se ukvarja z vsemi drugimi stvarmi, samo s krščanstvom, ne. Razen to, da producira duhovnike, koliko jih. Lahko ja, govorim. Izvolite, prosim. Zdaj, vmes se že pozabil, vse deset stvari. Ampak sem jo vprašal o vzgoji, bom to ja, tako govoril. Ja, v ljubezni. Koliko se te ljubezni živi sploh kot duhovnik? Bom vse en še za hip se vrnil. Mojze so strekli, njegov ves je bil upravičen, ker so se po 14 dneh vrnili zlatemu teletu. Zdaj je tak, ne, da je to pač pripoved, ki je imela neko pedagoško vlogo, to ne moramo mi vzeti za zgodovinsko dejstvo ali pa za zgodovinsko pripoved. Tako kot tudi evangelije, ne? Jaz to znam, to kot psihološko resnico. Ja, no se je pa potem to nekaj drugega, lejte. Potem tako moram poskušati razumeti, zakaj tam to piše. Ja, ravno zaradi tega, da bi naredil neko blokado, da se ljudje ne bi vračali k zlatemu teletu, ne pa da vzamemo po črki in rečemo, lej, toliko je pobil, pa s kako pravico. Dobro, ampak potem pustimo to. Zdaj pa, kar se vzgoje tiče. Lejte, jaz sem bil v teh procesih do penzije in moram reči, da sam osebno sem si prizadeval, da čim bolj širim obzorja študentom in študentkam na teološki fakulteti. To je bilo pač, jaz sem razumel v tem duhu moje poslanstvo, ker pač, če nekdo na fakulteti mora dobiti nek akademski vpogled v življenje, pač rečemo z krščansko-teološkega vidika, sam kontrolirati pa jih vzgajati v morali, ne, zato so pa v bogoslovju bili drugi kompetentni, ne jaz, ne. To so pač ločene zadeve. Seveda pa je vedno tudi vprašanje, kako se po veri živi in jasno, da sem tam tudi te vidike poudaril in pokazal. Predvsem pa, ker sem imel religiološke teme, druge religije tudi, sem poskušal pokazati, kako te zadeve funkcionirajo in se manifestirajo, poskušajo živeti tudi v drugih religijah. Namreč, po mojem mnenju,
te religije, ki so postavile na noge neke civilizacije, pa rečemo in hinduizem in budizem tudi, a ne, ali pa konfucijanizem, imajo v sebi neko, omogočajo neko življenje, organizirano življenje, ki jo pač rečemo civilizacija. In so te religije pač duše tega. In tako je seveda tudi bilo krščanstvo na naših področjih je tako funkcioniralo. Zdaj pa smo prišli v neko fazo izjemnega individualizma in je Bog bolj ko ne zelo subjektivno vprašanje. Ne? Tako kot tudi vi pravite, Bog je nekaj notranjega in tako naprej. Sam seveda mislim, da je Bog tudi družbeno vprašanje, je Bog med nami, Bog zaveze, to je posebej v judovstvu in krščanstvu očitno. Ne? Ne nazadnje, tudi Jezus je učence zbiral, ne? Je ustvaril eno skupnost, tako da ne vidim jaz, da bi religija lahko bila neobčestvotvorna. Ker če ne tvori občestvo, pa tudi ne more oblikovati posameznika. No, zdaj pa šel še naprej, ne, kako vzgajajo duhovnike, kar jaz vem iz lastne vzgoje lahko povem, je pa tole. Ne. Nekega dne me pokliče moj predstojnik in mi pravi, te bo poslali ven študirati. Sem rekel, kam pa? Pravi, sem rekel, a v Rim? Ne, sem rekel, a v Nemčijo, ker sem imel v gimnaziji nemščino, maturiral. Pravi, ne, si preveč svoboden. Sem rekel, a pol pa v Rim? Sem imel po 2 leti italijanščine. Pravi, ne, si preveč brihn. V Rimu ne boš neč dobo. Jaz sem rekel, kam pa? Pravi, v Pariz. Jaz sem rekel, ne znam francosko. Je rekel, to je pa tvoj problem. Če ne boš z dobrim oceni na koncu leta prišel nazaj, boš ostal doma, mene boš osramotil, sebe pa v nemogočal. No, tako sem jaz šel študirati. In mislim, da je marsikdaj bilo tako. Je pa res, to pa tudi vem, pa sem opažal, da so šli po nekih preferencah, recimo nekateri predstojniki niso nikoli na fakulteto vprašali, kako fantje študirajo in žal, imamo mi kup rimskih doktorjev, ko oprostite izrazo, niso dali od sebe enega prca. Hodijo pa okol, tako kot da bi Boga držali za brado. Vzvišeni, za nobeno pastoralno delo ni, Bog vari, da se pozabiš in ne rečeš gospod doktor. In jaz sem si rekel, ko sem to videl, ne, nikoli ne bom rekel, da sem doktor, ker v tak slabi družbi pa nočem biti. Ampak to je problem, veste, to je pa problem, bi jaz rekel, približno kar vseh takih spet vzgojnih ustanov, da vedno se bojo našli kanali, da nekoga se skozi spravi, ki dejansko ni za tja. Yeah. To je res. Jaz tudi se spomnim, en škof me je vprašal za nekoga. No, za 3 sem jaz odsvetoval v svoji karieri. Vsi 3 so bili posvečeni. Vsaki krat je bilo to pri istem škofu, mi je potem rekel, ko me je kasneje videl, joj, gospod profesor, kaj vas nisem poslušal? Zdaj imam pa take probleme. A ne, sej se meni, da če imaš človeka 6 let pred seboj, ne, v šolskih pač predavalnici, približen vidiš. Ne. In zaradi pomankanja duhovnikov, ne, je pa tukaj prišlo, da se je marsikaj sprejemalo. In moram reči, jaz sem bil zadnja leta precej razočaran nad temi, ki so prihajali na teološko fakulteto, izredno konzervativni. Na vsak način so hoteli hoditi okoli že kar v talarjih, pa v okolarjih,
Ne, potem je še pa ta moda, ki jo je Benedikt takrat upelo, da je tega bilo res veliko teh kikl. To se mi nekako zdel, da je to biti duhovnik, da se čim bolj distanciran postavljen na piedestal. Ne vsi, ne vsi, daleč od tega. Ampak ta trend je bil. Jaz se spomnim, ko sem prišel v Pariz študirati, takrat je bil tam ta trend. In so se držali mnogi za glave, in, ampak tam so škofje že rekli, ne moreš takli biti, in so jih odslavljali. In so šli potem integristom, ne lefevrovcem. Pri nas, zaradi pomankanja zdaj, se pa kar vse sprejme. To je en problem. Zdaj pa tukaj pa je sistemski problem, tukaj pa tudi jaz seveda vidim in kritiziram. Po mojem, seveda zdaj, zaradi pomankanja duhovnikov, jaz mislim, da ni rešitev, da damo za duhovnike poročene ali pa da damo za duhovnike ženske. Ker sem videl pri Anglikancih, da se ženske obnašajo kot klerikalke. A ne? Poleg klerikalcev. Tak da, moja ideja je potem bila, moja misel je bila, nekako je treba službe, služenje v cerkvi malo bolj diverzificirati. Da je več oblik posvečenega služenja, da se prepreči ta cehovsko-klerikalna miselnost. Ker ta je tista, ki je nevarna, pa ki ogroža cerkev od znotraj. Ampak dokler bo sistem duhovniškega služenja samo tako ozko omejen, bo ta težava obstajala. Če pa bi se pa to porazdelilo bolj v krščansko skupnost, pa jaz mislim, da bi potem se to precej neutraliziralo. In se mi zdi, dobro, pogledajte, ta papež je zdaj odprl vprašanje diakonis, ženskega diakonata, kar sta prej in Vojtiva, in Benedikt strogo prepovedala, to sploh obravnavati, sta dosije zaprla, da se ne sme. A ne? Zakaj? Istočasno pa ste imeli do zdaj Frančiškovo kritiko klerikalizma. In sve tudi, to pa je tudi so njegove besede, ne? Da škof ni princ, da je škof služabnik. Ne, vse se tega zavedamo. In jaz mislim, da se večina ljudi v cerkvi tega zaveda. Sam je pa tako, da reforma po strukturi cerkve sprožit, se pa mora z vrha. Od spode prihajajo impulzi, ampak da se da žegn, je pa z vrha. In zdaj zaenkrat zgleda, da ta žegn z vrha prihaja. In tukaj sem jaz zelo optimist in se jaz nič ne bojim, da ne bi cerkev mogla, pa mi kristijani, ne. Lejte, jaz mislim, da mi zelo radi živimo v tej takšni družbi, kot je. Ko vidimo, kaj se drugod dogaja v nedemokratičnih družbah ali pa naša totalitarna izkušnja, ne, zelo radi, imamo pa zato drugačne motive in drugačne motivacije, kot jih imajo nekristijani ali pa neverni. A ne, kaj nas motivira? Ja pač Jezusov sklep, njegovo služenje, pač pokazal je, da je za nas torej Bog usmiljen oče. In po tem ključu bi rekel, to je tisto specifiko, ko mi lahko kot motivacijo in tudi mogoče, kolikor nam uspeva se obnašati temu ustrezno, vnašati v družbo. In z tega vidika jaz mislim, da smo družbeno relevantni. Še eno pod vprašanje. Nisem mislila prej, ko sem spraševala o ljubezni na to, kar se dogaja na teološki fakulteti. Bolj sem mislila na tisto, ko fantje stopijo v semenišče, imajo tam verjetno enega svojega vodjo, enega, ki jih pač
Jaz mislim, da tudi vsak mlad človek, ki prije tja, ne more kar vzljubiti tega poklica, čeprav je slišal, da je za ta poklic. Jaz mislim, da je tukaj ena velika zahteva, da se ta poklic vzljubi in da se naredi noter ena, kako bom rekla, eno psihično stališče. Veste, to so posebni poklici, to ni, to je, zato je tudi treba imeti ne sam talent, ampak nekako te morajo pripravljati na to. In tukaj sem mislila, koliko oni živijo to, kar Kristus pravi ljubezen. No, mogoče še sam čisto kratko. Veste, problem je, jaz sem to ves čas opazil svojega duhovniškega delovanja. Ljudje, bi rekel, od 100 je bilo 80%, ki so od mene pričakovali, da bom gospod. Jaz sem se pa tega branil z vsemi štirimi, ker jaz sem želel, da me oni sprejmejo kot človeka in da jaz kot človek, ki opravljam v cerkvi določeno službo, poskušam po svojih najboljših močeh. Da ne vidijo men funkcionarja. Veste, problem je, da se mi prehitro sfunkcionaliziramo. Bom povedal še en primer, pa končam. Ko so moji prijatelji postali škofje, sem rekel, prosim te, dali so te za škofa, ker si ta in ta. Rečemo, Janez, Janezov. Ostan to, pa boš dober škof. Ne. Veš, škof je pa takšen. Pa takšen. Pa takšen. Zakaj pa pol ne boš več ti? Ja, to pa služba zahteva. A veste, in enako je, ali pa podobno, pri kakih, ali pa pri nekaterih, ko postanejo duhovniki. Ma neko predstavo, kaj je to, in tudi ljudje jo imajo. Od tebe pol to pričakujejo. Jaz sem, za mene je bil res pravi škof, škof Perko. On je ostal Franc Perko. Bravo. Beogradu, v takih težkih časih, čujte, vsi so ga spoštovali. Milošević ga je povabil sebi. On mu je povedal, svaka čast Srbija, veliki narod, ali gospodine predsedniče, vaša politika šteti Srbima. Pa ga je Milošević zopet drugič povabil. Nikoli ga ni odpisal. In še to je rekel. Je rekel, Perkovek je rekel, veš, je rekel, z Miloševićem se je bilo pa veliko lažje pogovarjati kot s Kučanom. Ne? Je rekel, se nismo strinjali, jaz sem lahko povedal, mi ni zameril. Znova. Ampak hočem to reči, zakaj je to bilo? On je ostral Franc Perko. In to je škoda, ne, da mi zgubljamo dejansko, ko rečemo, Bog te pozna po imenu, pokličete po imenu, a veš pa postaneš funkcionar. In tu je problem za mene, to jaz vidim. No, sem zelo vesela, da ste prišli na to, ker to nisem si upala direktno vprašati. Čeprav se mi je zdel ves čas pomembno to, da krst je pravzaprav zahteva Božje, da postanemo to, kar smo, da smo individumi. In to, da so ljudje funkcionari, ki so Božji ljudje, to pravzaprav pomeni tudi glavno avtocesto v to, da vera umira. In tukaj se mi zdi, da je ta knjiga tudi dobra. Zdaj, jaz nisem nikoli čutila, da bi se avtor ne zavedel dobrih stvari krščanstva in dosežkov in na vse zadnje ima doma 1000 plošč Baha in vsega ostalega, kar je pravzaprav nastal iz tega, da se časti Boga ali pa da se čud Boga, pa Hendla pa vse ostalo. Se pravzaprav ogromen del te umetnosti je navdihnjen s tem. Ampak to, kar se dogaja, kar se je zgodil s tem, mislim, jaz tudi vidim v tem en rezultat. Zdaj je kar naenkrat muslimanov
pripadnikov islama več kot kristijanov. To se pravi, jaz mislim, da je, da je odločitev enega človeka za eno religijo zelo notranja. Da to ni nekaj, kar je zunanje pogojeno ali pa kar je modno, ampak je notranja, če se hoče to prijeti. Tukaj morajo biti ene globoki psihični pogoji za to, da se ti za to odločiš. Za eno ali drugo vero. Ali pa tudi zato, da so pač določeni kristijani zapuščali krščansko vero iz vseh teh razlogov, ki smo jih našteli, pa še drugih verjetno, in so se raje sami začeli ukvarjati s tem, se bo njim Bog oglasil ali ne. Čeprav seveda danes noben župnik noče slišati o takih meditacijah in drugačnih meditacijah, ker to vse pomedejo na kupček pod njo reč. Ampak to je dušna želja, to je želja, tako kot želja po vodi, je tudi želja po Bogu. In če ti jo taki funkcionarji ne dajo, jo greš sam iskat. Pa ne te stane, kakor češ. Ker zdaj je nevarno človeku živeti. A veste, ker cerkev je pravzaprav dejala pravila, je dala to, tudi če si bil pripadnik, so poskrbeli zate, tako je partija poskrbela za svoje, ne? Dokler seveda si bil njihov. Tako kakor partija, ker nisi bil več njihov, konc. Te ni. Ja, edini greh je apostazija, ne? Znotraj monoteističnega sistema, ne? Katerega koli, ne? Čist vse se opraviči, vse se pardonira, vse se pogleda, vse se zgladi, odpadništvo se pa ne prenese. Ko ti organiziraš idejo enosti in namen ideje enosti je, da deluje med ljudmi, ti ne moreš organizirati brez uporabe nasilja in brez grožnje za odpadništvo. To je neoprostljivo. Ne? Komunisti so vse dovolili, samo ne smeš iti iz te partije ven. Kler, cerkveni, kurialni in katedralni, čisto vse lahko počne, moji kolegi diplomati, vi veste za tega poljskega nuncija, ki ga je Vojtila desetletja ščitu nekega pokvarjenca, ki bi si zaslužil tri kamne za vrat, ne? Samo da ne odpadeš od moje cerkve. Kar češ počenje. To je bila filozofija in praksa tudi Benedikta 16. Ne? Benedikt 16., ki ga kristijani, tudi teologi imate za izjemnega premišljevalca, jaz se ne spuščam toliko v te stvari, tisto, kar sem pa prebral, moram reči, da me ni posebej navdušilo, pa kar berem teologe, ne samo krščanske, berem tudi druge in judovske in islamske teologe. Ne? Ta človek je bil predvsem na čelu dikasterija za doktrino vere. Desetletja. Ja, kaj pa je dikasteri za doktrino vere? To je dikasteri za duhovno čistost. Ne odpadi. On je imel v rokah vse in poljski papež mu je dal tukaj carte blanche. Proti poljskemu papežu se ni šlo. Ampak proti Benediktu se je pa že šlo. Zaradi tega, ker se je ocenilo, da cerkev je med letom 45 in 90 še mogoče bila dobra, kot lažnila, goljofiva, pokvarjena in ne vem kakva, ne? Ker je bila močna sovražnica komunizma, ampak potem pa ne več. Zdaj, doktor Ocvirk je rekel, da so družbeno relevantni kristijani. Ja, jasno da, se jaz ne bi ukvarjal s tem, če ne bi mislil, da ste izjemno družbeno relevantni, ne? Brez miru med religijami ni miru med ljudmi. Brez normalne slovenske cerkve ni normalne slovenske družbe in države. Ne? Mi nismo narod, kot so Italijani, ker ti ne more monoteizm veliko škoditi. Ne? Ker ti imaš tako veliko tradicijo. Mi nismo Angleži, ker ti ne more cerkev škoditi tako, kot ti recimo lahko enemu malemu narodu škodi. Ne? Zagrabi. Ne?
Skratka, nedvomno, da ste družbeno relevantni. Tisto, kar je mene zanimalo, ne, pri ljudeh, ki sebe imenujejo, ne vem kako, da so osebe posvečenega življenja in apostolskega gibanja, ne, Bog pomagi, ne, kakšni naduti naslovi, ne, razumete, ne vem, po mojem malo brez potrebe, ne, tako, ne. Ti ljudje mislijo, da s posvečenjem, da se zgodi neka ontološka sprememba, ne, kot da vidijo vse tisto, kar mi navadni ljudje ne vidimo. Ni res, da ne vidimo, kar dobro vidimo, ne? In tudi dobro razumemo. Saj jaz se zelo trudim. Ne? Jaz sem govoril za teologi, namesto, da bi delal kot diplomat, sem hodil na Lasker univerzo poslušati, ker me je Ferbec smatral, kako stvari tam interpretirajo. In tam je šiitski, ne? Šiitski islam, ne? Suniti. Pardon, ne šiitski, zmotil se. Sunitski islam, ne? Tisti islam, ki ga obtožujejo, da je zadušil renesanso islamsko, ne? Tisto renesanso, ki je bila 9., 10., 11. stoletja, ki, preko katere smo mi potem dobili vsa velika dela antike, ne? Ko so se v Toledu začela prevajati ponovno iz arabščine velika dela iz antike, ampak z vseh področji, ne samo filozofije, tudi z področja matematike, z področja evklidske geometrije, z področja, ne vem, zdravstva, Hipokrata, Galena in tako naprej in tako naprej. Ne? Skratka, tukaj bi eno stvar še omenil, ker je rekel doktor, spoštovani tlele, od Cvirk, ne? Smo vsi, jaz imam vse možne akademske naslove, ne? Ampak če se le da, se ne podpisujem ne doktor, ne profesor, ne uno, ne tretje, ne. Tako se mi nekako zdi, kadar se človek pogovarja o težkih zadevah, o resnih zadevah, ne. Kadar si želi, da si ustvarimo družbo, v katerih je dobro živeti skupaj, ne. Takrat nam v bistvu ni treba, ne, uporabljati vsega tega, kaj bi rekel, tega epitetonih raznih akademskih unih in tretjih. Ne? Skratka, tudi sam se nekako, če se le da, izogiban temu. Ne? Zdaj, spoštovanka doktor Cvirka so poslali z nove vse druge jezike, poslali so ga v Francijo. Ne? Zelo dobro. Naučil se je francosko in bere francoske teologe. Jaz jih premal berem, čeprav berem tudi ne, kolikor moram, ne. Hvala Bogu, vsaj en sistematično bere te stvari pri nas. Ne. Francoski teologi imajo kar nekaj zapovedati, ne, o tem, kakšna ne bi bila katoliška cerkev. O problemu individualizma in sekularnosti. Individualizem sekularnosti. Ne. Strašna kritika gre strani vatikanskega klera in po vseh provincialnega klera proti individualizmu in sekularnosti. Je pa, kaj pa je vaša vera kot čaščenje individuuma? Enega Boga, ta se imenuje Jezus Kristus, ne? Kaj pa ta vera ima za namestnika Božjega? Je, poglejte, se ga častite vsakega individualno tega, ne? Ja, kdo pa so vaši vzorniki? Ja, individualni vsi svetniki in kandidati za svetništvo, ne? Zahodna svoboda. Tukaj moram nekaj povedati. Ne? Jaz se ne strinjam s tem, kar pravi spoštovani doktor Cvirk. Ne? Pojem demokratija pomeni oblast ljudstva. Tako kot so jo razumeli Grki, jo razumemo danes v vseh sodobnih ustavah. Ne? Pojem respublika pomeni, da vse važne stvari je treba javno obravnavati. Tako so jo razumeli v Rimskem senatu in legislativni insebleji, tako jo razumemo danes. Libertas pomeni, jaz se spomnim ga starve teksa, libertas omnibus rebus favorabilio res in tako naprej. Ampak libertas, liber, danes pomeni, da imamo mi, ki smo si med seboj različni in hočemo različni ostati, neke pravice, ki nam jih ne sme vzeti nobena oblast, ki hoče biti demokratična. A ne? Moje mnenje, kar se tiče človekovih pravic, a ne? Človeškega dostojanstva, človekovih pravic, ne? Da to, kar je sofistična misel dala, ne vem, Alkidamas, Antiarh, skratka, kar so sofisti razmišljali o problemu enakosti človeka
Ne? To je tisto, kar je šlo točno nasproti temu, kar je judovstvo tistega časa razmišljalo in kar so krščanski misleci. Ne? In na področju enakosti človeka, nekaj je biti enak v božjih očeh, nekaj je pa priznati si enakovrednost med seboj. Ta enakost, ta enakovrednost je vgrajena v sodobne evropske ustave. Ne? Krščanstvo ne pozna enakosti na tem svetu. Je ne pozna. Krščanstvo ima svoje hierarhije, a ne? Ima svoje papeže, ima svoje nedotakljive ljudi. Krščanstvo pozna eno vrsto enakosti, mrtvaški ples. Ne? Tam ste si enaki, držite se za roko, uni, tretji, četrti. Ta enakost, ki je ugrajena v sodobno zahodno družbo, je enakost, ki izvira iz grško-rimske, misli. Tisti, ki dajo druge argumente, boljše argumente, jih z veseljem sprejmem. Jaz sem to stvar tako domislil. In ker sem bil med državnimi uradniki, ki so hodili tudi v, na seanse, kjer se je govorilo o evropski ustavi, ne? Jaz sem videl ravno Francoze, ne? Ki so recimo že skarali s tem, ki je to, oni so bili proti temu, da bi se omenjale krščanske korenine. Ne? Evropa, ki jo skušamo graditi, ni utemeljena na krščanskih koreninah. To je naša identiteta, nedvomno, ne? Ampak to je Evropa, ki se naslanja na drugo tradicijo. Ne? Na tisto, o kateri sem rekel, da se nikoli ni amalgamirala ne z judovsko, ne krščansko, ne krščansko tradicijo. Eno stvar moramo omeniti v zadevi problema zla, če smem. Problem zla. Kdo je tisti, doktor Cvirk je omenil o interpretacijah različnih. Čakajte zdaj, kdo je tisti, ki bo? Kaj pa je Biblija? Kaj pa je Koran? Kaj pa je Tora? Je pa se to ni tek, se to je interpretacija. Te knjige živijo z interpretacijami. A ne? Z interpretacijami živijo. Moč teh knjig je očitno taka, da so stalno nove in nove interpretacije. In potem se vprašimo, ja, kdo pa je tisti, ki bo interpretiral staro zavezo in novo zavezo? Če boste vprašali Juda, bo povedal stari zavezi nekaj drugega, kot bo povedal katoliški teolog. Ta bo povedal drugače, kot bo povedal protestantski teolog. Če boste pravoslavca vprašali, bo povedal nekaj drugega. Kdo ne interpretira Koran? Koran je, hvala Bogu, pum, krajša knjiga od Biblije, ne? Še več kot pum, ne? Pa nič manj zapletena in nejasna. Ne? Kdo je tisti, ki bo interpretiral to? A bojo imami mogoče šiti ali suniti, ali laviti ali vahabiti? Kdo bo? A bomo mi interpretirali? A bo ateist interpretiral? Agnostik ali religijo? Skratka, rad bi vam povedal. Kar se tiče zla, ga pa drugi že ne bojo interpretirali meni, kako ne razumem moj zaslovo odločitev, da pobija vse une. Kako ne razumem ukaz, pojdi in ubi svojega sina. Men, del svult je varianta, kaj ne rečem, malo radikalizirana varianta, pojdite in naredite mi vse za svoje, za moje učence. Ne? To je del svult, nič drugega. Ne? Komunisti so kako temu rekli? Proletarci vseh držav, združite se. Ne? Vse to je ista, popolnoma ista, identična logika. Ne? Zdaj, inkvizitorno nasilje, ki ga je cirkev ves čas podpirala, ne? Kdo bo zdaj interpretiral? Ja, kar sam bom interpretiral. Ne? Benedikt mi ne bo, niti ne bo interpretiral, niti ne bo interpretiral poljski papež. Ne? Poljaki novega papeža ne marajo. Novega papeža Frančiška ne marajo v po celi srednji Evropi. Ne vem, če ga, sem prepričan, da ga slovenski kler tudi ne mara. Ne? Se ste videli kardinala, ne? Se ni mogel zadržati, razumete. Ne? Zdaj, to je tak papež, za katerega ateist, ko sem jaz rekel, tele gospej tles, zno je težko delati, ker je kristijanka. Ne? In zakaj? Zaradi tega, ker išče lastno pot k Bogu. Ne? Iskati lastno pot Bogu pomeni
tvegati, da boš plačil. Ne? Boš ti znotraj neorganizirane cerkve svojo pot iskal, si zmešan ali kaj, ne? Tega ti pa že ne bomo pustili. Ne? Kot smo videli, znotraj partije komunistične jasno, da lastne poti ni bilo smeli nihče iskati, ne? Lastno interpretacijo fašizma se tudi ni toleriralo. Ne? Političen monizem, ne? Ki je direktni otrok krščanskega klerikalizma, ni dopuščil nobenega. Ne? Iskati lastno pot k svojemu Bogu, ne? Jaz se to nekaj, kar izjemno, izjemno cenim. Ne? In mislim si, ne, da še nikoli mi Slovenci in mogoče tudi Evropa nismo imeli take prilike, da ustvarimo družbo, v kateri se različni, ki hočemo različni tudi ostati, zelo, organiziramo zelo dobra življenja. Ne? Moje mnenje je, da ima tukaj zahodna civilizacija pač določene večje obveze, in sicer obveze do tistih, ki imajo izjemno veliko nesrečo in ki prihajajo v velikih valovih k nam. Ne? Kot vidite vi, posebno srednja Evropa je neusmiljena, da vam bom povedal. Ne? Vse te grozne države srednje Evrope, vključno z mojo Slovenijo, ne? Ne? So se postavile na stališče, ne? Da prihaja ljudje, ne vem, ki razne vrste prinašalci kuge. Ne? Ko človek gleda to Italijo, v kateri ste zdaj tukaj levi, ne? V kateri sem tudi jaz nekaj časa živel, ne? Jaz moram dvigniti klobuk, ne? Vam moram povedati, ne? Da Italija sprejema vse te vrste begunce. Rim je sam po sebi bil vedno sestavljen iz množice, antični Rim, iz množice prebivalstva, kot veste, najrazličnejšega. Ne? Italija to dobro dela. Ne? Upam, da bo slovenski kler, slovenska cerkev, slovenstvo poslušalo papeža, ki ima drugačno stališče. Ne? Mislim si, da Zahod ima malo večje obveze na vseh področjih kot druge civilizacije. Zakaj pa? Je zaradi tega, ker je ta civilizacija ustvarila občudovanja, vredne načine življenja. Lepo vas prosim. Dejansko res. Jaz ne vem, če ne bi kdaj šlo že v Evropi boljše ali če kdaj Slovencem šlo boljše, kot nam gre. Ne? Evo, toliko o problemu tega zla. Zdaj bi pa rekel, v zvezi zlo, tukaj smo prišli gore, sem videl sinagogo. Ne? Sinagogo sem videl. Ja, kristjani, vi pa judje. Ja, kako pa je to? Vi kristjani pa judje. Ne? Holokaust, veliki pomor judov. Je bil možen zakaj? Zaradi tega, ker so bili čisto vsi kristjani. Čisto vsi kristjani v Evropi za to. Vključno z mali, z mi Slovenci, mi smo jih imeli par sto, ampak smo bili srcem. Posebno kler katoliški. Ne? Berite teologe slovenske predvojne, pa boste videli, kaj je antisemitizem. Zdaj bi pa rad nekaj v zvezi s tem povedal. Tukaj vidimo eno sinagogo in nesrečo judovsko vsi poznamo. Ne? Ampak antisemitizem je rezultat krščanstva. Je tukaj se je rodil, znotraj tega sveta, ne, se je rodil antisemitizem. Islamofobija, v katerem bo dr. Cvirk vedel kar veliko povedati, ne, se je rodila tukaj. V Evropi se je rodila. A ne, podprta z katoliškimi, krščanskimi razmisleki, ne, monoteizmi, tako kot so nastajali v enem historičnem loku, ne vem, zadnjih 3000 let, ne, tako kot so nastajali, v tem pišem tudi, tako so se med seboj sovražili, od samega začetka so se sovražili, od samega začetka in tako se sovražijo ta hip tudi, ne, so sovražili, ne. In ko ti, če govorimo samo o judih, zaradi tega, ker sem videl tisto sinagogo tukaj, ne, če ti tako sovražiš jude, ne, in napišeš v Janezov evangelij, ne, da so judje satanski otroci, ne, je pošlušite vi, je kako, kaj pa ne zdaj o tem mislim, koga bom pa prašal jaz, kaj ne si, kaj pa mislite, da judi mislijo, kaj pa mislite, da so meni mladi teologi rekli, poglejte sebe, kristjan, oni mislijo, če prišel tam, da si kristjan, ne, lej tole si napisal, ne, judje satanski otroci. A mislite, da je še kakšni monoteistični knjigi
kaj takega napisanega, ne? Ja, se mi zdi, da je Janez bil edin mal bolj izobražen od teh evangelistov, ne? Razumete? Pa ti to noter napiše. Pa ni to bilo dovolj za vas kristijane, ne? Potem, mi smo Simoniti velika familija, ne? Mnogo med nami je tudi zelo čudnih ljudi, nisem samo jih čuden. In moje tete so vedno molile za neke izdajalske jude. Ne? Ko ti napišeš, da so judje izdajali satanovi otroci, ko ti 1500 let moleš za izdajalske jude, je pa kaj, se potem je odločitev za holokaust vprašanje tehnike, ne? Samo en človek, in to sem jaz, kot državni uradnik, priliko za biti zraven predsednika Bolgarije, ki je bil istočasno predsednik vlade, ki je bil tudi kralj, ne, ki je rekel, ne, ne, samo moj oče je edini v celi Evropi, ki je zaščitil jude. Vsi ostalih nismo. Ne. To so stvari, ki so z vidika sekularne etike neodpustljive. Zakaj pa? To, kar ustavlja življenje, s tem se sekularna etika ne more pomiriti. Ne? Lahko se znotraj etičnega sistema, krščanskega, ne? Katoliškega, ne? Odpuščajo stvari, se ta Bog je neizmerno usmiljen in gor in dol in gor in dol. Ne? Ampak se mi zdi, da tudi v evangelijih piše, da so neke stvari, ne? Ki ti še Kristus ne bo odpustil. Ne? Za eno pravi, če ti reče tam kamne za vrat, kaj pa to pomeni? Ne? Jaz si bom tako razložil, ne? Da so stvari, ki jih niti Kristus vrš ne dopušča. Potem je tista neka nejasna formula, ne? Kdor je proti, kako pravi svetemu? Kako je pravi noter? Svetemu duhu ali kaj? Ne? Kdor ne gre, da je vse je oprostljivo sam proti svetemu duhu neki tazno. Ja, ne? No, recimo, ne? Samo to, ne? Skratka, jaz sem zelo vesel, da je znotraj krščanskega etičnega sistema kaj takega. Ne? Mene se je vedno vprašanje postavilo, ne? Kakšne pa so krščanske vrednote? Ja, kakšne pa so? Kakšne so pa vrednote krščanskega očeta, ki ve, da mu kler posiljuje otroka, pa ne upa nič narediti? Ja, kakšne vrednote pa so to? Kaj pa je mati, ki izve to, pa nič ne naredi, ampak vije roke. Otrok, ki ne sme doma povedati in ga premlatijo, eno krasna, ena grozna serija je bila na slovenski televiziji 5-6 delov in gor in gor. Ampak te zgodbe je nešteto. Tukaj je toleranca nula. Ne? Tako kot je med tožilci toleranca nula, kot je med zdravniki toleranca nula in tako naprej in tako naprej. Ne? Skratka, glede judov, evo, kot sem povedal, ne, ta stvar je preprosto taka, da morate vi kristijani, ne, ki pa preprosto imate zavezane roke, ne, kako boste, kdo se pa upa po apokalipsi črtati eno besedo iz tega teksta, ne, je pa nesprejemljivo to, ne, za en cel narod, ne, tri abrahamske religije, vse nastanejo na istem koncu, ne? Več ali manj, no? In te tri abrahamske religije živijo, ena naredi izjemno kariero v Evropi, to je krščanstvo, druga je islam, naredi kariero, kot vidite, podobno po celem svetu in potem ostanejo judi, ki jih ne vem koliko, 5, 20, 25, 30, 40, ne vem, če je 30 milijonov, pa so še vedno tukaj prisotni, ne? Še vedno o njih razmišljamo, ne? In je prav, da razmišljamo, ne? Tako da se manevrski prostor za delati slabo preprosto zmanjšuje, jaz mislim, ne? In ne bi bil tako strog do teh stvari, če ne bi mislil, da imate kristijani pomembno vlogo. Gledam na uro, čeprav imam še precej stvari, ki bi želela tako vprašati profesora Cvirka, recimo tudi to, zakaj je krščanstvo v Evropi tako v slabi kondiciji, zakaj iz mnogih zahodnoevropskih držav se ljudje izpisujejo iz cerkve, ne, v zadnjem času, ampak kljub temu pa krščanstvo
dela veliko kariero na jugu te naše, na jugu tega našega planeta, ne. In tukaj bi spet bilo zanimivo vsaj zame se pogovarjati, kakšen arhetip človeka dežele mora biti, da je krščanstvo v tem trenutku nekaj, kar si želijo in kar jih dviguje in kar jih oživlja. Vsekakor jaz mislim, da ni skrbi, da bi krščanstvo umrlo, zato ker je to nekaj neumrljivega in vsakem človeku je Bog urojen. Mi dva sva se sicer takole pogovarjala, da če rečete, vi ste rekel, če imam športno primero, pa rečem, da je Bog žoga, ne. Potem so določena pravila za košarko, določena za nogomet in določena za rokomet in vse te tri igre žogo bi bilo težko spraviti pod eno pravilo. Tudi jaz to mislim, ne. Ampak resnica je tudi ta, da tudi ena mehna punčka, ki žogo samo v roki drži, ima ta odnos z Bogom, tudi če nima nobenega pravila in to žogico sam pestva, ne. Jaz sem seveda nekako prepričana, težko bi to zagovarjala, ampak sem prepričana, ne mi bo oproščeno kot pesnici, da ima čisto vsak človek Božji pečat v sebi in da ga dobi pravzaprav tako, kakor dobi svojo dušo, ne. In da je krščanska religija zelo, zelo zahtevna, zelo, zelo sofisticirana in da premalo naredimo za to, da bi vse tiste bonitete, ki so nam ponujene, v tega dobili, zato ker je to pretežko garanje, da bi se samim sabo namreč tudi, ne, da bi se to res razvijali tako, kot bi bilo prav, da se razvija in da tudi na Zahodu, kjer se je ta sekularna družba in demokracija vsaj v veliki večini držav že zelo razrasla in zelo prijela, bo nemogoče krščanstvo voditi tako, kakor se je vodila včasih. Mislim, kakor tudi seveda papež Frančišek govori in moram vam priznati, ne, ker je to sramotno, ampak je, ne, da je včasih profesor Simoniti nahecal in je rekel, gospod Simoniti nahecal in je rekel, a sem tole dobro napisal, a se ti strinjaš s tem in je prebral en odlomek, sem rekla perfektno. Pa se je začel pa smerti, pa rekel, ampak to je Frančišek napisal, ne jaz. Ampak jaz sem, to je bilo tako strogo, to je bilo tako, tako kritično, da je pač men kot literarno-vedskemu človeku dišal po istem avtorju, ne. Tako da, tukaj le bi se zahvalila gospe, ki je prišla Slovenske matice, prinesla knjige, verjetno, da bo dejala tudi popust. Jaz bi to knjigo priporočila kot knjigo, ki nam, kristjanom, omogoča, da razmišljamo o stvarih, o katerih je nujno treba razmišljati, da nismo samo zasanjani v lepo okrašene oltarje in prelepe cerkve, ki jih imamo po celi Sloveniji obilo. In da malo razmislimo o tem, kaj v najboljšem primeru Bog od nas hoče. Videla sem, da je tam še ena knjiga, en zbornik o ustvarjalnosti, ki je sestavljen iz člankov mnogih avtorjev, različnih ustvarjalcev, znanstvenikov, do umetnikov. In pa seveda še ena knjiga, ki bi jo pač rada spravila v kontekst tele, to je knjiga Historia Magistra Mortis, kjer s popolnoma enako smelostjo obravnava zlo
sekularne družbe in, in zlo, ki se dogaja izven demokratičnih, pa tudi demokratičnih držav. Tako da mu ne moramo zameriti, da je vohun za zlom samo med kristijani, ampak vohun je za zlom pri vseh, ki se s čemrkoli ukvarjajo in ki so v službi kogarkoli na tem svetu.